Hvala za besedo, lep pozdrav. Zdaj bi tule kot edini predstavnik podmladka. Mečkan se je navezal pa bolj na mlade, ne? In bi mogoče želel, da se skozi te debate tudi zadeve integrira v programe, ki prihajajo na volitve, ne? Definitivno. Jaz mislim, da v mladih je ful potencijala tudi, kar se volilnega telesa tiče, ne? In predvsem ogromno neizkoriščenega, ne? Zdaj za začetek mogoče sam čist na kratko, verjetno ste opazili, kaj zares aktivni počnemo, pač šopirmo se na Mladinskem svetu Slovenije, kakor se pač lahko. Komentirali smo nacionalni program za mlade, ki se je sprejemal pred kratkim, in imeli smo okroglo mizo o legalizaciji marihuane, ne? Tukaj se je izkazalo, da mogoče je zadeva zanimiva tudi za celotno stranko. Nimam pa pojma, kaj mnenje stranke je, ne? Pač vi ste stranka. Ne? Tako da bi bilo zanimivo to mnenje videti. Ne? In videti, a stranka je za to, da se gre, ne vem, v neko akcijo, dajmo legalizirati marihuano za pač neko uporabo, kaj sem kašno. Ne? Se je bilo treba zmeniti. Ne? Ampak me zanima vaše mnenje, tako da če pač Uroš je nek način, da ga pridobimo, bom zelo vesel, če ga lahko najdemo. Druga zadeva je, o kateri se pogovarjamo zadnji teden, je zakon o visokem šolstvu, to, kar se zdaj zelo dogaja po fakultetah ITD, te protesti. Tu bi bilo fajn dati eno sovremeno mnenje stranke. Mladi bomo prispevali svoj del, nekateri so že izrazili zanimanje, tisti, ki bi želeli dodati pač neko svoje stališče, mnenje o tem, ste zelo dobrodošli in vabljeni zraven. Ne? Zdaj pri aktivnostih zares aktivnih, ne? Jaz pač to zadevo sem začel delati pred kratkim z nula izkušnjami pač delovanja političnih strank in podmladkov in tako naprej. Tako da bi se najprej res iskreno zahvalil Urošu, ki nudi vso podporo, vedno je za, vedno je tam, vedno pomaga. Ne? Tako da res hvala, Uroš. Zdaj bi pa nadaljeval bi pa na tem področju mladih in kaj se tle dogaja. Ne? V resnici, kakor jaz vidim politične stranke in programe političnih strank in tudi dogajanje, ne vem, na ministrstvih, v politiki vsak dan se tukaj ne dogaja nič. Predvsem pa ne nič, kar bi res koristili mladim, kar bi mlade res postavili v to vlogo, ki bi jo mogli zauzeti. Ne? Pa naj mičken objasnem. Ne? Danes imamo na Zavodu za zaposlovanje in en kup, pač, ki tam niso, ker se jim zdi brez veze, pač brezposelnih mladih. Ne? To se vsi strinjamo, to so pač statistični podatki. Zdaj, kaj je fora? Ne? Mlade v šoli in doma, ne? Naučimo biti tih, dati mer, se ne aktivirati, botraj doma, ne? Deli za šolo in to je to. V šoli mladim ubijamo in kreativnost, spodbujamo samo tekmovalnost in ubijamo sodelovanje. Ne? In zaradi tega, ne, mi mladi, ki pač recimo, ne, smo brez služb, ne, pa zdaj govorim o množini samo zato, da pač, ne, se sam šteje med mlade. Ne? Mi nismo tisti, ki jih bomo naredili. Mi bomo čakali vas, da jih boste naredili. Ne? A jih boste? Ker mi jih ne bomo, ker jih ne znamo, ker ste nas učili, da bodimo doma. Pa da daj damo mir. Ne? Pa če je treba narisati mačka, ne? Pol ne smemo narisati mačka, ki ima dve glave. Ne? Čeprav smo mogoče to hoteli, ampak z eno, zato kaj je učiteljica tako rekla. Ne? Skratka, to je ena problematika, ki jo imate zdaj tukaj. En kup mladih imate, ki vas ne bojo volili, ker ne bojo šli na volitve. Ne? Simpel. Hkrati se pa politične stranke potem mladih sploh ne dotikajo. Jih ne nagovarjajo, ne? In ne delajo programov, ki bojo te probleme popravili. Skratka, ne?
Kaj bo posledica? Ne? Posledica tega bo, da bomo imeli s časoma vedno več brezposelnih mladih, ker generacije, ki prehajajo za mano, so jih še bolj potovkali. Ne? Jaz z njimi veliko delam, pa vidim, kaj se dogaja. Ne? To pomeni, da bomo imeli še manj pač potencijala poslovnega, recimo, ne? Da bojo mladi tisti, ki bojo odpirali podjetja, ki bojo imeli inovativne ideje, ne? Tega ne bo. Ne? Ampak to pomeni, da vi penzije ne boste imeli. Pa mi tudi ne. Ne? Ker že nismo več spet toliko mladi. Ne? Skratka, jaz pa mislim, da iz izkušnjami, ki jih imate vi v politiki in vi v, ne vem, z mediji, s PR-om, z, ne vem, z vsemi stvarmi, ki so pomembne, da se taka zadeva sfura, ne, in z idejami, ki jih verjetno mladi imamo, pa jih sam povedati ne upamo, lahko naredimo en program, ki bo pač mlade izstrelil v neke kreativne brainstorming ekipe, ki jim je potem treba dati samo 2000 evrov in bojo sfurali podjetje. Ne? Ja? Skratka, na nas vseh je. Ne? Mi mladi mogoče bolj poznamo, kaj se nam dogaja, pa zakaj si ne upamo, ne? Vi ste pa bili ministri, pa poslanci, pa nekateri, mislim, Ivo je še poslanec, ne? Pa svetniki, pa župani, pa tako naprej. Skratka, vi pa veste, kako to sfurati, ne? Zdaj pa mene res zanima, ali bomo naredili nekaj na tem, ali ne. Ne? Zaenkrat je narejen ga ful premalo. Ja? Prva stvar, ki jo je treba, je spremeniti šolski sistem, ki je slab. Ker šolski sistem ubija kreativnost, pa demotivira mlade, pa tako naprej. Ne? Delamo 1000 Kitajcev, 1 milijon Kitajcev. Ne? Enih in istih. Ampak to se dogaja na dolgi rok. Ne? Obstajajo pa še spodbudna okolja, ki dajo mladim tisto, česar se v šoli ne učijo. Ne? Pač ne moreš se v šoli naučiti, kako recimo napisati en članek za Delo. Ne? Ali pa za Mladino mogoče, ali pa ne vem, požari porce vse. Ne? Ta okolja je treba prepoznati in jih spodbujati. Ne? To se da pa ful hitrej. Ne, in to se da nekje potisniti in na občinskih ravneh, in v parlamentu, in v Evropskem parlamentu. Neke mehanizme, ki bojo to počeli. Skratka, ne vem, mogoče je to zdaj samo zelo grdo vržena kost, se mi pa zdi zelo pomembno. Ne? To je zaenkrat to, kar sem želel povedati. Hvala.